Z zavarovalnico Triglav in Mercatorjem do najboljše izbire za vinjeto. Skleni avtomobilsko zavarovanje in prihrani pri nakupu vinjete v Mercatorju in takoj prejmi 110 pik. Ali kupi vinjeto v Mercatorju in prihrani ob sklenitvi zavarovanja pri zavarovalnici Triglav vse leto. Ob sklenitvi zavarovanja pridobi še 110 pik. Preveri ponudbo in izkoristi kar do 110 evrov ugodnosti. Več na triglav.si in mercator.si.